Poleg neokrnjene narave so posebnost predvora tudi gradovi. Pod Svetim Jakobom se nahajajo razvaline pustega gradu iz 12. stoletja. Nekoliko nižje stoji grad Turn iz 14. stoletja. V njem je živela prva slovenska pesnica, pisateljica, skladateljica in pravličarka Josipina Urbančič-Turnograjska. Toplo vas vabim na voden obisk v njenem zanimivem življenju. Ob jezeru Črnava stoji najbolj znan in najmlajši med predvorskimi gradovi. Grad Hrib iz 16. stoletja. Grajski potep bomo učali tam, kjer smo ga začeli, v 12. stoletju. Naj vas povabim v grad Dvor, po katerem je predvor dobil ime in dodobra prenovljen danes služi v turistične namene.